to tam učím še enkrat, upam, da ste se najedli, da vam je bilo všeč, samo v tome je glas. Ok, pa smo nekako prišli do zaključka tega dneva. Ja, današnji dan je bil srednji del tega kolesarskega vikenda. Kot vidim, ste vsi dobre volje. Verjetno ste zadovoljni s tem, kako smo danes kolesarili. Ja, Dani s svojo ekipo nam je danes ves čas sledil in nastala je ena zelo simpatična reportaža. Mogoče vidva, Borovničana, če ne boste videla, da je to se naštima, tako da boste videla na tole. Čas je tako tole začelo. Skratka, pogledajmo, kako smo kolesarili. Kaj? Jaz tole poslušam, kar zdaj govoriš, ti nisi nič kolesaril, ampak naši gostje, izžrebanci v kolesarski dirki po Franciji, tisti, ki so pravilno odgovorili na nagradno vprašanje, pa so danes kolesarili po Bledu in okolici oziroma tule Ribnem, pa si zdaj res pogledamo to reportažo. Gorcem ali pa s kakšnim podobnim kolesom srednjo turo, 60 km. Eden. Dobro, mogoče bom mogel še en krok napriti svoj spravljanje. Zdaj se še zbirajo skupine. Idemo kologa, malo zavrtimo, če vse lepo teče in pa preverimo tudi zadnjo zavoro. Sayonara! Every passing day there's more, calling you out to explore, get up and go. Joy found in the race, and I feel it in the place where I'm free. And I simply can't deny it, that I feel adventure calling out to me. Preširan je napisal za Bled, da dežela Kranjska nima lepšega kraja, kot je z okolično ta podoba raja. We are all looking for adventure. Oh,
reportaža je bila res hitro narejena, tako se dela televizija, se reče. Res super, čestitke vsem, ki ste kolesarali uspešno, mogoče čisto na kratka revizija, kako je bilo tadej, en defekt, ne? Ali več? Ne, en defekt, ja, ampak nič resnejšega, jaz mislim, da smo se imeli super, kar tudi cel video pokaže, v bistvu zdaj ne vem, ali so snemalci samo iskali takrat, ko smo se smejali, ali pa smo se načeloma res toliko veliko smejali, tako da, super. Dobro, hvala tadej. Matija, kako je bila tvoja skupina? Moja skupina je imela jedin problem s tem, da smo tako hitro kolesarili, da tudi nismo znali počas. Ok, to na pol že možno. Ne, Grega? Grega ni, a je? Grega bo še drugo. Grejme v drugo turo, tudi brez kakšnih posebnosti, Aleš? Prvo se mislim, je super. Lepa turca, hladno, malo klančkov, malo. Znove smo. Super. In pa najboljša skupina od Katarine. Katarina, kako je šlo vam? Na kolesarski izgled, peš ste šli, ne? Mi smo pa osvojili vse hribe tukaj, pol in dolince in jezerčka in mislim, da smo se tudi prav krasno bili. Super. Hvala lepa. Pa imamo še ena skupina Mišičev, ki so šli pa na Blejski grad. Je bilo pa tudi urediti, sam če vas mogoče zanimljamo. So šli pa zato problema. Ok, zelo veseli smo, da je v naši družbi nocoj tudi Martin Hvastija. Martin, živjo, prid. In Martin je oplemenitil to zbirko, mogoče ste imeli čas, pa si pogledali v lobiju. Od hotela visijo majčke in zdaj po novem je tudi Martin uvajena. Tako da, Martin, dobrodošel tukaj še enkrat in pa tadej Valjavec, oba prista še. Namreč, zdaj bomo, glede na to, da je dolg dan, zdaj bomo se še malo spustiti po mojem kvizkar vse, da se jaz predlagam, Martin, da si ti tukaj, pa ti kliš ti tadej tja. Bomo en kviz naredili, a ne, in sicer, zdaj, recimo, Tomaš Kovšca med prenosi dirke po Franciji ima čas tudi za stranišče, zato ker Martin to govori. Martin, malo pozdravil, recimo, vse na kratko mi treba dolg, sem to vdes nagrade do prav. Najtežji mi je, kar mi je videl, račel kar neki povoj. Tako je začel en vaš spoštovani novinarski kolega pred 20 leti, ki še nobeden nič ne vedel kolesarstvo, ampak ti bo vse en kaj poveš. Pa res nekaj sem nekaj rekel, da na srečo kolesarstvo ni šlo, da bi se za šankam v njem pogovarjal, nekaj nekaj nič ne vem, da bi. Zdaj, zadnja leta je že tako, da se pri frizerju pogovarjamo o njem v kolesarstvu, tako da nisem več pred tistim, ki največ vejo. Ali lahko sem skočil, a vidite tole, no pa če se kar naprejmo? Zdaj, že ja, vedno. Pri frizerju kaj povedati v kolesarstvu, zelo nekaj nekaj boljši romičar, pogačar, ampak recimo, recimo, da je to vredo. Aha, pošto pide. Fajn. Ja, ne vem, ne vem. Ne vem, kako da je tebi zmanjkal besed. Ne, nisem, jaz sem ga pokino. Aha, oj. Sem že. Evo, popak krenu ga. Ok, to bo edin kviz na svetu, kjer si sam zbereš nagrada. Sam tako, da boste vedel, kaj vas čaka. Pripravil sem 15, upam, da zanimivih vprašanj. Vse pa stopnjujejo. Prva so najlažja. Zadnja, ki prinaša tudi najbolj, se reče, pomembno nagrado, ki je tukaj noter, to je pa vikend paket v Glen Bingo. A ne, Matija? Ja. To pa pa je glavno nagrado. Ali so Glen noter, ne? Da, da. Ok. Viva sta pomagala, evo, takole. Se pravi, ta kviz začnemo. Dajmo se domeniti takole vprašanje 15. Dvignite roke, tukaj imate komisijo, komisija bo gledala, kdo je prv. Boste prišli, odgovorili na vprašanje, vzeli nagrado, če bo pravilen odgovor, seveda, prav? Vredo? Pa dajmo se nekako probati dogovoriti, pač eden na mizo, ok? Razen vi, ste, koliko se vi ste? Strih so? Ja. Ok, vi pa lahko trih. Ok, ste pripravljeni? Dobra. Prvo vprašanje, iz katerega slovenskega kraja prihaja dvakratni zmagovalec tura, zmagovalec Lombardije, tadej Pogačar. Aha, tadej? Pirih. Pirih. No? Iz Klanca pri Komendi. Kjer je to, A, B ali C? Iz Klanca pri Komendi. C. C. C, ja.
Se strinjate vsi? Ja. Ok, probamo. A, sklanca pri komediji, čestitke, prid. Aplavz pa eno na glavu se napisne reče. Res je, ne? Formalno je to klanc pri komediji, čeprav je pol klanca. Ne, karkoli si želiš in si izbereš, tukaj je, tukaj so tudi steklenice vina. Kako verto, zdaj. In naj povem, da te steklenice vina so od Katarine, ona pridobljuje vino in je odlično, tako da... Aha. Nisem bil dosti odlični, da? Ok, čestitamo, prebili smo let, gremo na naslednje vprašanje. Ok. Tisti, ki ste šli skozi mobil, boste vedeli to, ampak katerega leta je na zadnji nedelji v Franciji nastopal Tadej Valjavec? Ne pogača. Tukajle, vidva sta bila prva, a ne? Ja, še bolj na glas. A še kdo ve? A je pravilen odgovor? Pogledamo, Tadej. A, prekinul je. Pravilno, bravo, čestitam. Seveda, zdaj ta čas, ko si ti vam izbiraš. Mogoče tam odzadi so sem tako, no, da pač predstavimo nagrade, poleg bidonov so odzadi še ene škatlice, to so pa zvončki. Se pravi, če komu manjka zvonček na bilanci, potem ni zvonček, vidi, ne? Jaz sem vsem kaj drugi, da. Biš vzim zvon? Tako, bravo. Tadej, kakšen spomin je bilo vse? Ja, no, in mislim, takrat je bilo to nekaj velickega za Slovenijo, se meni zdi zdaj v bistvu primerjali s temi rezultati. Ni nič več, ampak en korak naprej takrat bil. Meni so se uresnične sanje, tako da sigurno leto 2008 bo zmer ostalo moje spomine. Super, hvala. Kaj si bil peti? Osmi. Deveti. Deveto mesto, takrat je bilo to. Vam moram povedati, ne, ki smo mi začeli, ali pa ki je Kovščica prevzemo, potem mene povabil, mislim, da je to bilo 10 ali 11 let nazaj, ki smo začeli te neposredne prenose, mi smo bili veseli, če je že kakšen Slovenc bežel. Zdaj, da se pa, zdaj je pa čist neka druga scena, tako da... Drugi kriteriji. Tako. Ok, tretje vprašanje. To je težko vprašanje. Sem sem rekel, da se stopnjujejo. Kakšne barve oziroma vzorec majice podeljuje za najboljšega hribolazca na Vuelti? Aha, takoj. Tukaj... Zelena. Ne, še kakšen drug mogoče? Aha, tam od zadce je njavo, ne tebe? Kako? Ne. Še imajo kakšno pomoč? Aha, tam ne imajo, evo. Čiste zadnje. Tako je bolj natančno. Kaj modro bela? Vse je v kombinaciji, ampak kakšna? Modre pike. Bela? Modre pike, bela malca. Res je? Bravo! Doj, tam ne, mislim, da Sašo ti, a ne, ti, vi, Alpina, ne? Ja. No, čestitam, bravo. Čestitam, bravo, ti si tadej že včeraj zvečer rekel, da paš, če bi želel, bi najverjetneje lahko vzel pikčasto majico, tudi na Vuelti ima ti, kaj pa recimo so bile tvoje želje, na turu Vuelti, džel. Pikčaste majice, v kjeri kot barvi niso bile tvoje moja želja, da se veš, da sem ovo recimo, kranci niso bili. Zdaj sem se vozil po Hotske Polubarje, ampak nažalost samo ne parkrat nekaj, zdaj sem prehvalil, ali pa se polomil. Zato je zato, da se take močne pate, ki sem bil jaz. Pa prvo vidi, ne, pa še šprinca, pa kaj. Sem pa, ja, na prvi Vuelti 96, evo, nisem mogel na žrus, dopek nisem mogel, na kranc nisem mogel, pa sem pa šprinto, sem do dvaka često. Mislim, da sem do dvaka često nekaj ne služil na žrus. Danes bi rekel v pravdavnini, a ne? Gremo naprej, četrto vprašanje, tajte, to je težko. Ne solni zmagovali z dirko v Franciji leta 2006, Flandi se je v zadnjih letih po dopinški aferi zatekel v majhno ameriško mesto Leadville. Kateri ameriški kolesar, član Jumbo-Visme tudi izhaja iz Leadville, tadej, kdo je? Sepp Kuss. Sepp Kuss, pogledamo. Ja, bravo, čestitam. Sepp Kuss, ki ima nekaj malega, američani, tako ja, domače vino, američani radi v odstotkih, mogoče ima 16% slovenske krvi, to smo raziskovali in mislim, da, ja, lahko v Franciji, ja, tako da smo gotovili, ampak je pa zanimiv Sepp Kuss, ker namreč govori tudi nemški jezik, ker njegova babica je pa iz Nemčije,
skratka je pravi poliglot, živi pa mislim, da v Andori. Ne? Skratka, Američan slovensko-nemških korenin, ki živi v Andori. In je bil na Triglavu skupaj s svojim detkom, ki pa ni slovenc. Skratka, za kompice. Ne? Zdaj je, gremo naprej. Peto vprašanje. Za katero od treh največjih dirk, Giro, Tour, Vuelta, so kolesari letos porabili največ časa za statistika vprašanje? Hitri prsti. Giro. Za Giro? Zadnji odgovor? Ja. Kdo je zmagovalec Gira? Kaj? Ne bom to imel vprašanje. Bravo. Na Giro Egan Bernal 86 ur, 17 minut in 28 sekund. Kar lahko prideš po nagrado. Čestitamo. Je to nekaj običajnega, recimo, da Giro traja najdlje? Giro ima zmeri najtežje klance, na katere se najpočasneš voziš, tako kot Bernal, primerjavi z našim odrej masom, ali nekaj še kur kolesar. To so odgovori, vidiš, bravo. Ok, gremo naprej, šesto vprašanje. Ako je RPŠ, evo, ima si nozik. Ok, to je pa malo tako vprašanje, se veste, kam merimo. Ampak katerega leta je slovenska moška rokometna reprezentanca na Evropskem prvenstvu v Sloveniji, selektorjem Tone Totisno, veliki kolesarski strokovnjak. Ok. Kako? 12. Še kakšen? Ja, tam, od zadaj. 2-4, pogledamo. Bravo, Tone Tisel. Se veste, da sem plasiral vprašanje, ali? Zdaj pa to vidim takole. A vam je Tone Tisel všeč kot strokovni gost, tisti, ki gledate? Vodaj mi nič ne reče. Pač po roke, komu je Tone Tisel všeč kot gost? 2-3. Ne gledate tura. Komu pa ni všeč, sam ne vem, če je več. Znači, ok. Super, vino. Bravo, čestitam. Vedo. Ok. Gremo naprej, sedmo vprašanje. Ok, to je pa težko, zdajle. Na UCI lestvici so trije Slovenci uvrščeni med prvih 10 kolesarjev na svetu, ampak kateri slovenski kolesarji pa naslednji? Roke gor? Katarina Medina. Zadej, gospod, evo. Gospod, zadej. Matej Mohorič. Ne, trije, prvi trije, ne, tri imamo 10. Tratnik. Ne? Ne. Še kakšen odgovor? Aha, pa je zadej. Kako? Tome nema. Ne. Še kakšen vprašanje, še kakšen? Tamle. Sašo? Polanc. Ja, Polanc. A videl, tudi mislite? Polanc. Že dolgo gledal, bom pa jaz pokazal. Ja, Polanc na 228. mestu. Ja, bravo. Čestitam. Glede na to, da je Tadej včeraj veliko govoril, danes malo več vprašal Martina, čestitam. Martin, je ta UCI lestvica, mislim, je nek pokazatelj, kako je kolesari gledate? V bistvu imamo še, ne vem, to še 4-5 let skupno enotno lestvico. Pred tem je bila ločena lestvica za te top world tour, pro tour, lahko se že imenuje kolesarje, pa profi smo včasih rekli. Ostale so po kontinentu, ne, za ostale kolesarje, potem se to končno na nek način združil. In takrat naprej je neradajno. Ne. Ni Luke Mezgica, je seveda nekaj višji gor, je seveda svojevrstni dokaz tega, kako hitro padeš iz te lestvice ven. Ne. Namreč točke veljajo eno leto od takrat, ko jih osvojiš, podobno mislim, da si s tem kot v tenisu. Se pravi, ko je dirka mimo, če jih ne ponoviš, ti izgubiš. Ne. Pred tem, je bila pa lestvica prvi na novo leto na nulija, ne? Je bila tako smešna, ker potem so seveda začetke vodili tisti, ki so zmogovali smorganske dirke. Ta sistem zdaj je dober, može se pa seveda skozi obnavljati. Dobro, hvala za to razlago in čestitke za pravilen odgovor. Vemo, osmo vprašanje, smo že na drugi polovici, upam, da zdaj ne bo odgovor skončil. Ne bo. Ok, spremljali smo 115 dirko po Lombardiji. Kateri kolesar je bil najstarejši na startni listi? Ne, na startni listi. Roka zati, ba? Bravo, Alejandro Valverde. 41 let, 167 dni. Kdo je rekel Valverde, da je pride? Evo, prid. Čestitam. Bravo. Hotel sem namreč narediti neko primerjavo z našima gostom, ampak je ful mlajši od obih.
niso bolj niti dal tega. Alejandro Valder, še eno leto bo, ne? Valjavce samo. Valjavce po TV je mlajši samo 3 leta, ne? Ja, po TV je tukaj še malo. Tu smo kaj, ok, dobro, gremo naprej. 9. vprašanje. Zdaj sem se vmes spomnil, 14. vprašanje bo za Glampik, ok? Luka Mesec je letos drugič nastopil na dirki po Franciji. Kaj je njegova najboljša letošnja uvrstitev? Ajde tisti, ki ste gledali dirko po Franciji. Drugi. Ne? Šesti. Še kakšen odgovor? Drugo mesto to ni bilo. Ok, ti? A ja, ne. A ja, a zdaj si taktiziral, tak si. Ok, ok, vedno, jaz vam. Ja, nekako bomo mogli piti naprej, ne? Še kakšen odgovor? Ne, se bom drugače naredil. Sem se zdaj sem se spomnil, v bistvu, da je tri, da je dober tri. Si si dobro povedal. Na 14 to boste v silah odgovarjali, ok? Tudi tisti, ki imate že nagrada. V redu? Peto mesto. Peto mesto. Prosim, ne, se jaz vem kaj, sem nočem zdele, še malo. Ti si rekel, peto mesto, kjer je etapa? Špiteska. Špiteska, ja. Se mi zdi, da bi upakljeno. Še kakšen odgovor? Še kakšen odgovor? Ok, bomo dali odgovor, pogledali četrto mesto. Ne, 20. etapa, ampak... Se upravičujem, nisem videl roke, pa ne, pa tudi več rekel. Ok, to pa nagrada za vas. Ampak nagrada za vas, pridite. Bravo. Nisem roke dvignil, sem rekel. Ja, nisem slišal. Ja, da, nisem slišal. Ja, zadnji etap je na Nizelskih poljarah, ki je končno stresil Michaela Matthewsa, ki je drugač skozi to problemu šel. Na koncu ne vedel rezultatne. Luka Mesec, ja, lansko leto smo bili z Martinom in s Tomažem, smo bili na njegovem sprejemu, takrat so bili najhujši ukrepi. Lani je imel mogoče več prostih rok, lani dvakrat drugi, a ne? Zdaj pa četvrto mesto največ, čeprav ne. Ko spremljamo kariero Luke Mesgeca, se nam zdi, da pač je ves čas neupravičeno zapostavljen za Matthewsom. Včasih imamo občutek, da z eno nogo, da je bilo skoraj hitrejše, ne? Ko se pa prošli. Jaz sem pač ta pravila pripravljal za dve ekipe, ne? Pa lani dejansko je vozil v ekipi, v kateri ni nastopil Michael Matthews, ne? Tako da je imel res proste roke na turu. Leto se je pravila druga, zato je plačen, ker je pač profesionalec pravila svoje delo in to je to. Je pa, moram pa še to dodati, ki si omenil, sprejen se Luka Mesgeca, to je bil dejansko lani edini sprejen, ki je bil, ne. Kljub vsemu se je zgodil pol ilegalno, v času res hudih ukrepov. In na koncu je pravzaprav največja žurka celega leta. Ja, in še to, ne, da boste res vse skrivnosti poznali, Vili resnik je pel. Ne, super. A ni res? Ok, gremo. 10. vprašanje. O, zdaj pa za Martino. Na koliko dirkah po Španiji je tekmoval Martin Hvastja? Prej je že rekel, je to 96, a ne Martin? Prvič. Ampak to ni bila njegova edina dirka. Dajmo roke gor, kdo ve? To lahko ugibate. To lahko ugibate, prav Martin. A boš malo pomagal? 10? 10 ne. Ok, 3? Ne več. Več kot 3, pa manj kot 10. 6. Šest. Dejansko sem vozil 5 Giro pa 5 Vuelta, preden sem nastopil na tur. Ko sem prišel na tur, sem nič ne vem, kaj se. Ok, se pravi, je vozil tudi več kot 5-krat Vuelte. Šest. Ja, sem Hvastje ne velajo. Dobro, da ti je še liter vina, ne, nič, ne morete mali Hvastje si delo. No, izvolite, ja? Šest. Bravo! Na šesti, bravo! Znana zgodba, Alpa Alpa, a ne? Ko so te spodbujali, a ne? Čeprav, to je na Vueti ali na Turu? Na Turu. Bo še enkrat povedal, ali poznate to zgodbo, Alpa Alpa? No, boš še enkrat povedal. Ta je sicer z Tura, ne? Sam je bilo pri nej, kamor prizadeva Baski, ne? Tako, ki prizadeva Baski, pa če čez so zadnji usponi. Polni gledalcev, ne. In to je bil moj prvi tur, katera nisem dače videl tudi sarstva. Čeprav že, ne, proti koncu karijere, tam 2002. In jasno, prvo to nesrečno pirinejsko etapo po 10 dneh ravnine, ker je bil spet v Bekit,
prva gorska etapa, štiri prelazi na obisk do Marine, če se odpadem na obisk in potem nisem prišel zraven Lopeta in sem res slab dan. In štirje lovimo časovno zaporo proti cilju in na koncu stavim sam. In grem na, vidimo gor na Tourmalet, mi bo sicer na vrhu cilj, ampak zadnja vas pod zadnjimi 3 km. In se dela cel klanc, jasno, najprej me polivajo, najprej tako, konkretno mi pomagajo proti cilju, te baski, ne. In se dela, aupa, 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 ne. Se rekel, ma kakšen haufma hvastja, ne. Prvič tam, ne. In potem se šele na cilju sem mi razložil, tukaj meni dejmo, dejmo, ne pa aupa. Ne. Ja, bravo, si zaslužil en aplauz. Najprej za to zgodbo, zdaj pa še en aplauz, da je ujel časovno kontrolo, a ne? A to so zgodbe iz ozadja, teh na televiziji ne vidite, pa ne slišite, a ne? In tudi jih nikoli doživa, tako da ne nekaj sprašati. Ne, jaz pridem v cilj 45, seveda zadnjih, zadnje dva klanca nisem več načel, sem še gile pil in me blazen navijal, ne. In ko pridem v cilj, so že skoraj cilj podrl, ne. So že pospravljal. In ekipa je že šla naprej, ker je pa treba čest urmo leče z avti, pa potem še po njih dolini dol, eno uro pa pol vožnje z avti. In so vsi že šli, mene so pa tam čekali, oziroma en z naši ekipi bo še za nami, za malo, ko sem dva čekali. In jaz najprej dam kolo športnemu direktorju, ki me čakal na cilju, pa skočil, če zagravljal na prvi hotel, ne. Da sem šel na WC in potem pridem nazaj, da sem rekel, le, sve itak den dana, ne bom se. In potem gremo v hotel, ni bilo pa še sreda interneta, da vedem čez 10 minut, kdo je izvan časovne zapore, zelo bova je rampa ujela, ne, pa počna, ko smo takrat rekli. In potem se vso vožno tam do hotela že razmišljam, kako bom domov počel z tistih pil, ne, kjer vlak, ali pa kjer avion bom ujel. In potem večerja in sem zelo malo za večerja jedel. Že pred večera sem čist vas čokolino, ker mi ga je ostavila stalo v starim kolegem Tarjanem, ki sem mi ga že prej hotel pojesti, ne. Tako da sem mi vse razdužil. In pojemo večera sem čist malo jedel in pride rezultati in nekaj ki domotra za 6 minut, ne. In kva zdaj, v 10 smo dobili rezultati, kaj? Čakaj, in grem. Lahko ti bil za naslednje. Potem sem spomenal, sem premalil, če imam naslednje nas še eno tapo, ne. Da pa še ena pilina iskra in potem sem šel dolo kuhom, vse zaprt in potem sem šel, ne vem, masede prosil, da so mi nekaj prinesli iz tovrnaka, ker smo še imeli za rok. Naslednji dan, pole z narkoto. Ne zadnjem do peta, ampak ena grupa naprej, ne. Je še po Hoffman dan, ne. Hvala lepo, Martin, vidno, a, Matija? Jaz pa bomo prošel za tudi, zdaj, ki glih pore padajo. Ti smo je nekrat eno dobro storijo povedal s telefoni, daj jo povedi. Če se jo spomnil, lahko sam kakšno istočenco? Ne, vem, ki jo. Špilo, ali? Ja, teh je bilo dost, zdaj. Moje, da sem, da s tisto mislil iz džira, ker smo tudi bili na džiru, pa kdaj nisem mogel da spati večer, pa sem se malo hecal, ne, tako da, in sem poklical. Na recepcijo. Ja, na recepcijo. Vsobo smo. Vsobo, ja, fornačarja sem klical, seveda. Ja, fornačar je bil v tistih časih najbolj glasen kolesar v grupi, največji, tako, no, vsi so ga poznali. Za Čepulina je vozila. Tako, za Čepulina je pomagal, takrat je bil pa prnes v Lamparju. In sem ga poklical, pa sem rekel, v bistvu spremenil sem ženski glas. Sem rekel, da kličem iz recepcije in da ima zaplača telefon. Nič, ura je bila, ja, no in 11 večera. Pa, nekaj, da, pridem kasnej, tako. Ali pa pridem zjutraj, rekel, pa bolj že dobro. Še enkrat nazaj pokličem, pa sem rekel, ne, ne morate danes prideti, a ne? Pa v sosednji sobi bil in sva štangovno sobila skup in sva sam slišala skozi sobo, tako, jo, bo! Telefon položi na mizo, tako, pa pa sam pohodnik, tu, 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 gre dol, tu, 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 v pižami, sam prije na recepcijo, pa zna, na mižo pokaj nazaj. Receptor ga gleda, prije tako nazaj, prav štanger, ne, valjo ti smrtu. Prije nazaj, ga slišna skostino,
Ja, porko, to ne se bere, bere, prekleti Francozi, a Belgici, kakorkoli, Pa jaz rečem štanglu, ti, kaj čem jaz naredit? Ko mene je bilo že orem strah, sem rekel, jaz mu grem kje povedat. Grem jaz tu sobo, pravim forna, ko si, To, pravim, až na recepcijo, telefon plača. Kako ono veš? Pravim, ja, ja jaz sem bil tist. Tako da nekaj me še ti zdaj bava. Ja, res, kako? Tako prebledim. O, kaj si po mene mislila na recepciji dal? Tako, pravim, jo, jaz tudi mi imam upovit. Koncajt razmišlja, pa prav, dejmo še kakšen ga. Prav, dejmo še kakšen ga, prav, dejmo Damjano ta, kunega, ne? Sem jaz rekel, ne, sem rekel, kunega, ni šans. Ko razmišljam o kjer ga, pa pravi, dejmo Silvestra Šmita, to je bil pa en Polak tak, zelo miren, tako. Tako sem rekel, ok, dejmo še nega. Tako kliče misko, pa ko vam začne tam jokat, pa nisem jaz nič govoril v telefonu, nisem nič. Tako sem rekel, ja, morate danes priti na to. Jutr prehiter veste in gre dol in začne receptorki razlagat. Nisem jaz nič govoril, nisem jaz nič govoril, ne. In je res skoraj pol noči ura. Pride nazaj gor in se sam sliši tako iz sobe. Pičke! To da, evo, to je da. Še. Ja, naslednji dan smo imeli pa transfer v bistvu iz Nizozemske v Italijo. To je bil Giro, štart je bil tam, tako da smo šli vsi s čarterjem, se pravi cel peloton. In Fornačari je na avionu povedal to zgodbo vsem, tako da je cela grupa vedela. Tako da najbrž kune, ko zdaj razlaga ravno tako na kakšnem kolesarskem vikendu tole zgodbo, ne? Aha, še ena. Kunega sem pa res enkrat in takrat mi pa res orang zameril. Ta Kunega je dan Čino zmagal, bil to ne razmišljal. Ja, to je bil Damjano Kunego, je bil takrat top v naši ekipi, bil lider pa to in sam ga nisem da nalaš, ne, v bistvu smo imeli pred, ja, dan premora je bil in smo šli gledat probo za ekipni kronometer in v bistvu smo imeli najprej sestanek zjutraj v avtobusu in je rekel športni direktor, pač dobimo se takrat pa takrat, ampak Kunego je bil pa otrok, ne, mu si mogel vse povedati, kdaj mora jest, medilko, vse, tam mora zaviti to gor dol. In praša, pa Damjano praša, preden gremo dol iz avtobusa, ko pa smo oblečeni, ali mislim, za trening, normalno, ne, pa jaz rečem, ko kombinezon pa čelada, pa gremo dol. Prav štanga, ti veš dovolj res pobaš obličen, ker je tako vaga mi tako je divo, da bi prišel, ne. Ali no, je res v kombinizonu, pa čelado za kronometr dol na trening in ga Martinelli športni direktor pogleda prav, ki da nam javno, kako je s tabo, se imamo sam trening. On ko mene pogleda, Mario, ti smrtu. Bravo! No, zdaj si lahko predstavljati, kako zgleda tole, bo pa še kovšca pride s kakšno svojo zgodbo iz Pekinga in pol pa skoraj cel večer skupaj. Gremo naprej, 11. vprašanje. Aha, to je pa težko, tudi lahko pogledaš. Kdo je gospod na sliki? Roke gor, iščemo pa ime in priimek. A je že nekdo se javil? Kdo? Kako? Ernesto Colnago. Bravo. Bravo. Lahko se izberete, Dani, to je po moje sovajnje kozarci, a ne? Ja, sem to, da ne boste spili, kaj boste spili. Hvala, čestitke še enkrat. Ernesto Colnago, verjeli ali ne, je leta 2020 se veselil prve zmage na dirki po Franciji in zdaj bo Martin dodal zgodbo, ker vsaka zgodba ima ampak, a ne? Merim na 70. E, ta je brez ampak, samo treba pač, pa dejstvo dodat, ne? Ernesto Colnago je bil legendarni mehanik, še bolj legendarnega Elija Merca v 60-ih letih in je že takrat delal kolesa. Začel je zelo malo delati oziroma sam doliti v kvelje. In dejansko je Elij Merc enega od svojih petih turov že zmagal s njegovim kolesem, samo gore pisal Merc, ne Colnago. Ta gospod dejansko potem v vsej svoji 60-letni zgodovini ni, mislim, da
ni imel zmagovalca tura, zmagal je ne vem koliko let, ker je kolonarote se obrazili že v Mapeju, pa potem tekovali se sorte ekipe. Zmagal je, ne vem, 12 svetovnih prvenstv, dejansko je bil, pa je italijanski selektor, mimo vse tistih papirnatih, ki je on določil, bo vozil svetovno prvenstvo za Italijo, tako da je zelo vpliven gospod. Zmagal je, ne vem, koliko džirov, ampak ne vem, je tura. Ne. In jesen, 2019, smo bili pa njemu v pisarni, oziroma smo ga čakali, ker je popoldne spal. In je v nekih pol petih lepo počas prišel čez cesto. Svojo znamenito delavnico, oziroma tovarno, ki je zdaj podolg Arabca, ima v okolici Milana, v Asi Cambiago, ne neko delavno, pa Cambiago. In čez cest, ne, moram pravo, mislim, da je Cambiago. Čez cesto pa ima pa hišo, ne, in potem gre malo popoldne spati, ampak popoldne zvečer pa spet v delavnico delo, oziroma ob svojo pisarno. In smo bili gor, ko smo se nekaj še menili po drugih firmah in ta gospod nas pričaka, najprej vsak mojeno knjigo da in potem vzame dejansko list papirja, ker on je inženir, nekaj, ne, mislim, vzame še, in začne nekaj risati, ne, in riše, in skicira, ne, in riše nek osnutek enega, znači neko tole, skico okvirja in gor začne risati položaj, teda je pogačevi, ne. Ne rekel, questo figlio, e mi je l'unica speranza. Ne, to je bilo jesen 2019, pa ta fant, ne, moje edine upanje. Dejansko, ja, ti ga naslednje let zmaga tudi, ne. Popoče enega. Super, še ena lipa zguba na tebe. Na čelje fotografiji, ki jo je dobil Matija in sta podpisana na nej, Tadej Pogačar in Jan Polanc, evo, ta okvir, ki ga drži gospod Kolnago. Štejemo 12. vprašanje. Letošnja dirka po Franciji se je začela v Brestu, kje pa se bo začela naslednja leta 2022, verjetno se že veselite. Noben? A imate vidno kaj še? Ne, še malo. Noben ne dvigne roke. A vama, a vidno ste sama tu vesta? Jaz vidim, da se bo ta pan naslednja, ali pa še ena pol se bo začela v Parizu. Ok. Na 22 ne? Na 23. Mogoče. Končala se bo zihar. Ok, Urbans? Kako? Na Danskem. Ja, no ne ve, da se bo začela na Danskem. Bravo, pet. V Kopenhagnu. In jim je kar fajn prišel ta revinjiv. Mami? A si ti rekla? A jo volje? Dobro. Jaz sem tudi mislil, da bi zvoče, zato smo mislil gledal, kaj si zbral. Super, dobro izbor. Olje iz Lentovskih Gorica, ne, tako je, ne? Okay. Tale Vinga Gartnev je kar prav prišel zdaj, ne? Letos, če se namotem, Danci s sedmimi kolesari na dirki po Franciji, kar je največ v zgodovini in naslednje leto imajo Grand Depart. Kakšna beseda o tem, Martin? Ja, se, o tem smo še govorili, pa moramo kratek spominjamo. Res je Danska, res je Vinga Gartnev je veselil že med letošnjim turom, da bo druge štartil doma. Ne vem, ne, ko se tiče... Sam ne vem, če je to dobro za Primoža Rogliča, ne. Pač še en razcep več, meni se že tako da pozdira sprašeni. Kratko je Donato, to smo pa tudi že govorili, da mogoče ekipa Jumba Visme ni ravno optimalna. Ok, 13. vprašanje, srečno, nesrečno. Koliko slovenskih kolesarjev nastopa za ekipe najvišjega svetovnega razreda? Posebno slavo je dodaten aplavz, če vseh naštejete. Danes smo jih spremljali na Lombardiji 5, pa niso bili vsi. Predsednik je že odgovoril, ali bo še kdo? Zvonko? Na svetovnem prvenstvu smo imeli kvoto 8, ne, pa jih nismo mogli nabrati. Pa so vsi prišli, pa niso izpolnili kvote. Vse prav je, gospod predsednik je prav odgovoril, čestitke, 7 kolesarjev. Zdaj pa zvonček, ampak ne še dol. Zdaj sem zvone, ker je zvonček.
Jih boste tudi naštel? Težko. Probite. Mohorič, Bolanc, Roglič. Zmagovalec Tura. Tako je. Mizgec, Novak. Praktično. Bravo! Dajmo še eno aplaz, ste rekli, da je stvar. Zdaj pa koncentracija. Ne? 14. vprašanje. Sta vidva kukar toliko spočita, da boste gledala, kdo je prvi njegno vprašanje. Katarina bo izda bo predala tole. Zdaj pa res roke valajo. Zdaj pa res roke valajo. A vsi vidite na ekran. Ok, upam, da je res težko. Ste? Okay. Koliko višinskih metrov so kolesarji opravili na letošnji dirki po Franciji? Ja, zato se pa splača. In zdaj le bomo malo priredili tole, ne? Zato, ker bomo... Ker je, aha, smo odite se lahko za 5000, a ne? Ne može to bolj. Ja. Za vikend pa kjer gre, ne? Se to. Ja? Ja, si se nismo takole. 30 boste javili? Aha, malo sem videl. No, pridite vi trije. 30 tisoč. Ne, pridite tlele. Ok, in zdaj bo takole. Vsak bo rekel svojo številko in tisti, ki bo najbližje, dobi vikend paket, ok? Se strinjate? Ja, ok. Vi se strinjate? Vse ne? Ok, koliko je bilo? 33. 33, kaj? Tisoč. Ok. 35. 30, 33. Zdaj smo najmej šanš, če smo zgrešili. Pa ćemo še enkrat? Ne, prekoli. Ok, gledaj, gledamo. 51, 153, bravo, čestitam. Čestitke. Čestitke, še enkrat, bravo. Je bilo težko vprašanje, ne? Primerno za kitazga. 51.153. To je finalno, je bilo res vredno tvoja tebigreja. Miha Mišek statistik, ne? Matematika je njegova osnovna disciplina, tako da ne se sve se skrati. Nisem še mi dva Martin končala, ker bom jaz tukaj povedal, da bi ti odličen matematik, dan se enkrat bi se računal le centimetre na sekundo, tako da tudi Martin ni od muh. Še enkrat čestitke. Zdaj pa zadnje vprašanje, to pa ni najtežje. Ja, je pa zabavno. Na katerem slovenskem TV programu boste lahko spremljali dirko po Franciji leta 2022? Ja, tisti, ki že imate, le, od hvastke oba ste se javila. No, spri, až ga. Ali je odzad, evo, če... Ne, ali on, on je bil prvi. No. Na drugmu, a ne? Ja, super, tebe smo. Se res na drug. Evo, tle smo, tle pa še pomahamo. Čestitam, pojte. Čestitke. Ja, prej je Matija vprašal, če bomo še prenašali dirko po Franciji. Ja, bomo še. ASO, to je organizator dirke po Franciji, je zainteresiran, da je dirka po Franciji prisotna na javnih televizijah. In na tak način TV Slovenija tudi, ne bom rekel, da lažje, ampak ima mogoče določeno prednost, da pride do neposrednih prenosov. Mi bi si želeli prenašati tudi Giro, mi bi si želeli prenašati tudi Vuelto. Moramo pa vedeti, da ima to ekskluzivne pravice Eurošport, lastnik Eurošporta je Discovery Channel, to je ogromna firma, ki se lahko prvošči precej več, tako da pač nažalost v teh stvarih ne moramo ravno konkurirati. Ampak delamo pa ta tur, a se mi zdi, da je kar ok. Se strinjate? Ja. Okay. Povedal, prišli smo do konca tega kviza. Ni še konc za našega večera, ima mogoče še kdo kakšno vprašanje za Martina, ki je še malo neizkoriščen. A bi kdo še kje Martina vprašal kakšno stvar? Sem zdaj bojo Francozi prav nehal, da Tour de France laufat, ker prej Slovenc pa zmaga vse, kar biti. Se res ne? Oni pa čakajo že ful časa, a ne? Malo brez veze. Ja. Francozi zanimivo, a veste, recimo mi dobimo potem na konc dirke po Franciji, dobimo zmeraj neke podatke in rečejo, se pohvalijo organizatorji,
nas je pa gledalo to, pa to, pa potem reče, v Franciji je gledalo, ne vem, 2 milijona, ne? In bo rečeš, o, 2 milijona, toliko je Slovencev, se pravi, vsi bi gledali, ne? In potem pa to pretvoriš v podatke, se pravi, da je odstotke, ne? Potem ugotoviš, da pač gleda mogoče 7% Francozov, na slovenski televiziji gleda pa 10% ljudi. Pač jasno, ker nas je sem 2 milijona, je tega toliko manj, ne? Ampak podatki so pa precej boljši, kot recimo se organizatori dirke po Franciji hvalijo, tako da tudi mi smo kar zadovoljni. Mogoče, če smo že pri tem, Martin, kako si ti začel komentirati na TV Slovenija dirko v Franciji? Verjetno te je Tomaš, ki je mimo grede njegov sošolec, faksa. Te je pomalo k sodelovanju? Ne, jaz sem prvič komentiral na 98. Takrat ti še nisi vedel, kaj je kolesarstvo. Si se še peskovnik igral? Ne. Se pa še kar špilo košar kot 98 do 2000, tako da takrat, ki si ti prednosti prvič nastopil, sem že za kolesar, na dirki v Franciji si že spremljal. Mislim, da je eno ali pa dve etapi, povabil me je pa še Marjan Fortin, ki je takrat komentiral kolesarstvo skupaj s Čerinom in ne vem, zakaj je že bilo, da Čerina ni bilo Primoža Čerina in sem pač vletel za... Vem, da te prvi etapi, ko sem komentiral, je bil kronometer, mislim, da je zelo prolog in res pozor, pač koliko je povedal. In potem čez ene dve etape, čez ene dve etape me kliče Forti. Med treningom, jih treneril sem, mislim, bolj jih nadražveš, a gor pa v odnaku v mesec med, preden se spustiš dol v pesnica. Gledam, doma zdaj kliče sred treninga, tako se še nismo tako klicali za vsako pasjo figo, ne. In prav Forti, prehitro dol, čista pr, ne, čista štara na turu, so vih festival na turu. Za tega se spomnil, da bo to 98. In potem se je to začelo, ko sta pa s Kosto potem začela, mislim, vse ni nobena skrivnost, verjetno tisti, ki spremljate. Martin je pač s Tomažem, sta pač paradna konja naša. Martin je kon, Tomaž pa bolj kobila, ne? Ne, ko sta pa bolj s Tomažem začela graditi to zgodbo? Jah. Tudi to se ne spomnim čisto točen povrde, ko je šlo naprej, ampak Tomaš je prevzel za Marjanom Fortinom kolesarstvo na televiziji, pač me je povabil, zato ker sem razošolca na faksu. Pol sem jaz že, mislim, da če takrat sem še nekaj dirkal, pa pol, ko sem nekaj malo več, ampak smo prenašali po nekaj etap na tur. Ponovat sem bil to v vikendi, ali pa tiste pa zanimive etape. Pol je pa to počas zadnjih, ne vem koliko, 8 let smo že zanjši, razmišljam, da sem pozabil, odkrat prenašamo celo del, pa se je 6 večer. V glavnem začetku smo prenašali samo posamezne etape, pol pa je to odpisko prastel, bil sem tako redno gledan posel. Vem pa, da sem se takrat po prenosu, da sem še sama, ker niso še širene ekipe, včasih pa se je bila bolj na Oranžino, v Defeju, pa smo razlajali, lej, se je vse super, ne. Probamo to pač nekako delati, pa predstavljati ljudem, samo še kakšen dober kolesar nam manjka. Še preden je prišel to, da je, ne? Če bi vsaj en god 10, sem rekel. No, in je bil prišel pojet Adej, pa Jani, jaz seveda, tako da, no, zdaj pa mi živimo v času, kjer Slovenci prevladujejo. Pravljici. Tako, slovenski kolesarski pravljici. Mar je bilo še kakšno vprašanje? Za Martina vidite, da ima pač ful zgod pripravljenih tudi. A tu si kaj pripravljal naprej? A kaj tako le zglavlja si? Jaz, ki si je rekel, da bo kviz, sem mislil, da bom jaz pogovarjal. A ja. Sploh mogoče kakšno vprašanje, samo moram razmisliti. Se ne. Ok, ni še čist konc. Imamo še eno stvar. Aha, to je pa tole. Namreč, izpeljali smo, a ste večinoma vsi probali tele polžjo vožnjo? Ja, si ste se fuljali. Fuljalo z interesa. In seveda dobili smo najboljše. Pomagala malo. Tako. Evo. Ne, kar gledamo. No, vidite. Martin, seveda, kot jih skuša tekmovalec, je vedel takoj, kako bomo določili najboljše. In sicer je rekel, zračunati moramo, koliko centimetrov v eni sekundi so odpeljali. In tist, ki ima največ centimetrov, najmanj centimetrov, jasno. Največ sekund na centimetra. Tako, ne. Največ centimetrov na sekund. Najmanj centimetrov. Najmanj...
najmanj centimetrov na sekund. Na sekundo. Ok, tretje mesto. Tilen Petrič. Bravo, Tilen, čestitke. Zdaj lahko da, pa se morate sami dati. Bo. Oh, tele kolajne, lahko tile čestitke. 17,8 cm na sekundo. Če bo kjela tako. Zdaj smo opet eno tako drobno dilemo. Drugo mesto Boštjan P. Jaz se nisem zapomnil, kako se piše Boštjan. No, kar Boštjan tako je, zdaj bo. Si si ga zapisal 217, soba, je to 217, ja, prav, ja, seveda. Družinsko. Boštjan, ja, super, drugo mesto. In da je res družinsko 17,7 cm. Sem prav za en milimetr, ko mi smije se pele. Vredo, čestitke, Boštjan. A ja, po prvo mesto, ne, seveda. Prvo mesto pa, Polš, najvišji Polš. Ja, boste pogledali pol, kako zgleda. Boštjan Kogovšek je najpočasnejši. Je na kratko, ampak dolgo, ne? Se pravi, on ima pa povreče 7,1 cm na sekundo. Bravo, Boštjan. Prvo mesto je in večna slava. In pa ta prekrasna kolajna. Čestitke. Bravo. Še Martin. Lej, če smo čist pošte... Dajmo reči, zmagal, dajmo reči. Štarto reči, da se ne gre, da izvrn konkurence. Pol, kaj smo računali, ne, ste bila spet ona dva v tri, ne. Je pa res, da ste Urban pa až besta tle povezan, sem tega ste se vzrekli. Ja. Nagrado smo podelili med tiste, ki ste tukaj seveda nagrajenci. Ok, pogledamo na uro, 10:09. Počas bomo, vsaj kar se nas tiče, bomo počas zaključili, verjetno imate tega kvišiča, že bi tukaj bo. Gledam tudi, da sem včeraj zvečer prižil danes cel dan. Jutr ne bom nič govoril, to vam obljubim. Bom pa v ponedeljek spet zvečer na drugem programu, tako da ne preživjete televizijo. Počas se bomo zahvalili, vas seveda vabimo, da ostanete še malo pokrmljate. Tisti, ki ste si izborili vino od Katarine, seveda boste poskusili tele flaške. Jaz se vam še enkrat v imenu Televizije Slovenija zahvaljujem, da ste sodelovali. Z velikim veseljem smo gostili za vas to dirko po Franciji. Največja zahvala vam, gledalcem, zvestim spremljevalcem in pa našima gostiteljima, Matiji Blažiču in njegovi Katarini. Tako je, Ane. Jaz, pač, moja služba je taka, da pač ogromno potuje po nekih hotelih, Ane. In vem, kaj je v redu, pa kaj mogoče ni tako v redu, Ane. Pa TV Slovenija kar lepo poskrbi za nas, nas pač ne pošilja v kakšne sledo slabe hotele, ampak, ker bi ješ pa v Ribno, ne. To pa bi se, ne. Dragul. Tako da, Matija, čestitke za to, kar si naredil tukaj z tega hotela. Skupaj s Katarino se vela. In pa želimo vama, ne, da nadaljujete to krasno zgodbo kolesarsko zero waste, zelo pomembna zadeva, verjetno ste opazili, da pač se trudijo, da ne bi bilo odpadka, kar je v teh časih zelo pomembno. Matija in Katarina, še enkrat hvala, da ste nas gostili. Jaz bi se v prvi vrsti rad zahvalil vam, našim gostom, da ste sodelovali na naši nagradni igri skupaj z RTV Slovenija. Zelo smo veseli, drug let zapustil že tole prirejemo in je kar všeč nam vsem in mislim, da bomo kar naprej šli. S tem oziroma vem, da bomo šli naprej. Imam nekako obljubo z RTV Slovenija, sicer ne napisano, ampak in kar zaupam, da bomo to delali še naprej. Zelo velike zasluge za vse to in pa za izvedbo vikenda ima pa seveda Miha. Miha je nekaj zašli v našem stranu.
naslov, s katerim smo pa začeli delati kolesarsko zgodbo, v Ribnem je pa seveda Tadej. Mi smo se par let nazaj najdla, smo se poštekali in smo začeli ustvarjati zgodbo. Tako da hvala Tadej, hvala Miha, najlepše hvala Martin, da ste tudi rakel član naše družine, upam, da boš aktivno naprej še hodil. Hvala za to. Ja, tako vabim kadarkoli. Tako da nisem glih neki govornik, še enkrat bi se vsem zahvalil. Mi smo tukaj zvečer še danes skupaj, kakšno bomo še rekli, jutri zjutraj se bomo še poslovili. Drugače pa uradnega dela za enkrat konc, jaz upam, da ste se imeli saj mečkan dobro, vreme ga me kar poslužil. Drug let se pa mogoče s katerimi že v tretjič vidimo. Gledajte, tudi da Franš še naprej navijete za naše, sodelujte v nagradni igri, pa se mogoče spet vidimo prek tega. Lahko pa, da se že prej vidimo, mogoče se bo pa kdo brez tega vrnil. Pri nas ste zmeraj dobrodošli. Hvala lepa. Hvala. Ni napisal za Bled, da dežela Kranjska nima lepšega kraja, kot je z okolično ta podoba raja. We are all looking for adventure. We are all